padanje. V razkritje me sprejemaš in padam. Nezmožnost postavljanja na noge je zacementirala mojo držo. Moja duša vidna na monitorju nadzorne kamere. Stojim pred košarami rož in izbiram. Ali upaš, da bodo zate? Ali se bojiš, da bodo zate? V razkrilje me sprejemaš in padam, nočem boja, ne maram globokih vzdihov, zato iščem prepričljivo razlago, zakaj moram nujno videti dokumentarec na Discovery Science do konca in da ni mogoče ogled nazaj. Tako pleševa midva plese nekih drugih krajev in si zraven zagotavljava, da ni možen pogled nazaj, ampak tudi pogled naprej, navaj zastrt. Prekletstvo vsakodnevnih iger. V razkrilje me sprejemaš in padam. Včasih mi nastaviš levi bok, kdaj drugič desnega. Da je na moško, da je to na žensko, praviš, rečeš, slabo razumem, moški sem. Zame je vsaka stran dobra, vedno prava tista, za katero te držim. Kako da ne razumeš? To je vendar naravno, moški sem. Sprejemaš me v razkrilje in padaš. Naveličeno je v drevenelih oblakov. Veter med same drevesi, na tendah, markizah, terasah so vidni vtisi njegovih korakov. Zrak je neprespan in predihan. Nenadoma nepremični bloki podajo drug drugemu gorki sopuh. Le nad garažami se malo še svetlika, odhajajoči plišč pasje poletnega dne. Pozabljene strpečejo v balkonih rjuhe. Negotovost jim leze v popnjele kosti. Zrak je naelektren in natakne. Paleta svežih barv je vsa nared. Toda togota izsiljenega večera se zmeša s prenagljeno nočjo. Lonček se prevrne in polije barvno platno mesta s kovino neživo silno. O čemer se ne govori. Brenčaji razgrebenih žensk, vreščaji razvajenih otrok, gromske strele razjarjenih testosteronov, tožbe samevajočih domačih ljubljenčkov, skozi zidove, skozi stropove. Glasovi togotnih nesporazumov, nepritajene sprostitve strasti, zamolkli udarci prepričevalcev, glasovi čakanja na konec noči, kaplje solza in kaplje krvi, skozi stropove, skozi zidove. Glasovi pogrete večerje, brez volje začeti zabave, noči so predolge, da bi se v nežnem objemu prespale. Stene ustavljajo krike, zidovi se izmikajo zamahom, poljubi pozabljajo odmevati, okno se s treskom odpre, nekje zgoraj zaloputnajo vrata, besede ostanejo na hodniku, zaklenjene ven, črke ne morejo skozi zidove, skozi stropove. Telesa besed so pregosta, prečrna, žalost skače objestno po stopnišču, razgalja se kužna tesnoba in vozi z dvigalom gor, dol, sprat po togoti in alkoholu, varno zaklenjen kopalnice, medtem ko sopli za sopli zdihljaji, do nerazvozljivosti spačeni vzkriki letijo, plavajo, mezijo, drhtijo, tiščijo, bolijo, skozi zidove, skozi stropove, skozi zidove, skozi stropove. Edino slovo. Zaideš za obzorje ulice in ni gotovo, ali boš še kaj vzšla. Večer je topol, mehko cvetje se priduša, utrujene žuželke si pomežikujejo in se posmehujejo. Po vsej pravici, kajti iza zapaha te ni več. Nekje potem se nekje zgoraj prižge luč za nekim oknom, tvoj topli dih nekomu vlije upanje
v pradavni red stvari. Jaz bom pa šel po drugi ulici, vedoč, da reda ni. Da trpkost brez besed ti riše molčeč oklep čez prsi in oči, da te bom skozen gledal, tvoja koža pa gluha za moj dih. Napoči dolga noč, previham skoznjo zamotane besede iz zajetnega slovarja zagonetnih poimenovanj vseh stopinj, od tod pa do tistega toplega okna z negibno silhueto. Naslednja pesem je ena iz cikla Razpolovna doba. Na začetku sva bila dvoje, dlan je ležala v dlani in prsti so bili na ti. Bila sva delca, dva v paru, vsak z nasprotnim nabojem, obema oba brezpogojno potrebna in naokrog so po orbitah švigale slike najne sijajne homeostatske bodočnosti. In raskal glas je bil vsa senca toplih pesmi, ki sva se jih iz grla osvobajala. In prah na očeh je bil berilo prehojnih poti, dajanja hrane, zraka in modrosti. In tiha znojna sraga, ljub poklon strasti, preden se je izlila v morje in se porodila v smehljanje. Pozneje se je nebrž zgodil kak asinkroni trk, da so se ptice blage oprašile in je vrtoglavica skratila orbite, jih izstrelila kakor frače iz prostora in prihodnosti. Pozneje, ko se je osulo drevje in se je zresnil gozd, sva nehala igrati čvrsto jedro in sta se delca razklenila, razelektrila in začela sumničavo dvomiti. Zdaj sva vzbojeni biti, zase vsak sam, begunce v ponorenem kozmosu, tatova v bežnih kvantov, utopljenca v prajuhi svojih lastnih zmot. Da je doslej že vse bilo zapisano, da so se ustnice že osušile in razpokale, da je molk legel na lase otrokom, da je v zrak že davno bil podihan in bila popita voda že vse brezen. Vse to je res. Da je napočil čas za nove zgodbe, da bo ponovno treba stisniti pesti, da se objemu spet po svetu dati, da bodo popki poželenja spet zbrsteli in jih bo sveži drž zbezal razcvet. Vse to je kaj pa da gotovo. Da se bom hotel še dalje prebijati skozi mraz, da me ne bo skrbela hladna kri, ki izteka, da kakor puščica v hip potujem premočrtno, samo v eno smer, samo pred en obraz, ki je obličje, in preden bom položil svoj skelet, bo to tedaj zadoščeno. Hvala.